Med snežinkami zveni ledeni hlad. V spletu črnih vej sameva jabolko med rojem zvezd. Ob močičih oknih veter spet divja. Z neslišnimi koraki po zamrzli zemlji, z roko v roki gresta samota in nemir. Veseli nas, da še koga zanima poezija, da še kdo bere in posluša pesmi. Ko sva s kolegico Katarino, ko ne sedi z očali, prebirali literaturo, sva prišli do spoznanja, da je pravzaprav ogromno, ogromno pesmi na temo letnih časov. Letni časi ponujajo celo paleto različnih občutij, različnih položajev, razpoložen in se nama je zelo primerno, da jih prikažemo v dveh delih. Zdaj je pomladni čas in sva vključili v prvi sklop zimsko pomladno poezijo. Torej, če povemo nekako simbolično vsako leto, se iz smrti rojeva novo življenje, nova radost. In mi bi vam radi en delček tega danes prikazali. Bodite prizanesljivi, nismo profesionalci in včasih nastopi majčkano treme, pa se komu kaj zatakne, ampak gledajte, to so mladi, se še učijo in smo veseli, da so pripravljeni tudi nastopati. Med posameznimi predstavitvami ne želimo, da ploskate, potem, ko se bo prireditev s pesmijo zbora zaključila, bomo pa veseli, če nas boste pozdravili. Želim vam lepo poslušanje. Svobodi, po neskončni, dokončni, hladni, beli. Brez hiteče krvi, brez rdečih cvetov, brez zelenega morja in daljave, brez trave, brez sončnega sija, brez zlatih oktobrskih listov, brez zlatega prstana. Delo je opravljeno, ali pa ni. Po snegu diši, bel in mehak bo prekril tudi vse nedoseženo. Pričakal sem ga razoglav, z odpetim plaščem in srajcem, kot vernik, ki se topi v spoznanju, da se ga je spomnilo nebo. Snežinke so se topile na moji koži. Ni me vrlo.
premamila podoba stopil, izginjajočih gusto pršen. Stal sem tam in ga sprejemal, kot za kasnilo pušto pobeglih bogov. Brez konca padaš drobni sneg, na tihi sneg in na poljano. Nekje kragulčki, hitri beg, spet molk za mano in pred mano. Kaj močni čas, kaj si mi dan, kar bilo, kot sneg zakopano. Kar bude, kot ta tiha plak, brez konca širi se pred mano. Pod sivim nebom bela poljana, neskončna in prazna. Ob meni ni sence, za mano nobene sledi. Kot da me ni, kot da me ni. Zimsko nebo, kadar v poslednji zari zagori, ko vsaka bilka sleherno drevo, otrpli solzi znova oživi. A le za hip, vse je zopet dnev, obran spokojno spečega sveta. Lenok človeški, begajoča sled, razkrunila belino bo snega. Križen svet gredo stopinje, križen svet gazi po snegu. Bog ve, kdo je šel pred mano, Bog ve, kdo za mano gre. Vse poti so večno stare, vse gredo nasproti smrti. Ena izmeni, vse mne na začetku rojstvo, vsak korak je večno nov. Križen svet gredo stopinje, križen svet gazi po snegu. Ena izmed njih je moja, da ne pada, pada sneg. Zima, sneg, polno snega, čeprav je še november, kidal sem ga 2 uri, najprej zgore dvorišče, potem pa še spodnje, tako kot so me učili. Nisem več upornik. Ročaj lopate sem opiral koleno, ko so se boril, zametal, trdim kot kamen. Kot kamen, ki ga je komunala nabružila pred vrtom. Vzemi raje navado lopato, ta se bo zlomila. Ubogal sem. Zdaj spoštujem starost. Pred kakim letom me je trgalo v križu. Morosta je bilo. Skril se je v belino. Vem, da je tam nekje bratova hiša in da tam nekje za ogolelim drevjem in po debelo šipo ledu teče Iza. A nisem čisto prepričan o tem, kaj, če sta se izgubila v megli, pogrezala v sneg. Sredi zime je na oknu nagel zacvetel, da ob njem je plaho, plaho rožmarin vzdrhtel. Sredi zime je zapela ptica raz drevo, rada bi čez mrtve grede k višku pod nebo. Sredi zime o pomladi sanja mi srce. Čezen, sneg okol ledeni, tiho, tiho tke. Med snežinkami zveni ledeni hlad. V spletu črnih vej sameva jabolko med rojem zvezd.
ob molčičih oknih veter spet divja. Z neslišnimi koraki po zamrzli zemlji, z roko v roki gresta samota in nemir. Vsa v beli je svetlobi naša soba, ob oknu gledamo na vas, od nas nikdo ne govori, v srcu je tesnoba. Sneg zunaj pada, dež metulja v beli pada, na polja in na strehe in na gost, ni gost, je tisoč golih črnih rok, pijoči proti nebu. Bog, o Bog, kje si pomlad, kje si mladost, mladost? Hvala.
tebe s svojim vonjem bi vabila, tona krepenenja ponujala, da otrgaš beli cvet na veji, da v jeseni, ko ostanem sama, ko ne bo več cvetja na poljani, rdečih jagod ju tolažbo dala. Zavil. Mimo gredi mi razčesala si, pa mi prinesel von iz daljav, pa mi prinesel gore pozdrav. Vse me je omamil, krila zaplel in odhitil preko brize, preko ceste med brize, da je vse tanke vejice zdravil. Šel je med smreke in dvigal roke, rokavi, meniški, kot bi pridigali. Še goli hrasti so se zamajali, suhi listi, ki so na vejah ostali, so v zrak ozivali se, padli na grme, tam v rogovilah in trne obstali. Ves gost, kot val, se je v ritmu zazival, kot bi se dramil iz težkega spanja. A še nekdo drugi, ta von po pomladi, ta gore pozdrav izdaljav je zaslutil. Brbi metuljček, vas zraka pijan, odhajal je z vetrom preko poljan. Spomladi so dekleta kot oblaki. Vihrave, kuštrave so visoke, mežikajo poredice prek rame, a seči smele veter in podroke. Zibaje z boki, drzne, razigrane, kot lastovke, ki jih je luč opila, po cestah frfotajo. Da sem veter, kako visoko bi jim dvigal krila. Da ne umremo od hrepenenja,
in neizpolnjenih aprilskih sanj. V mladih brezah tiha pomlad, v mladih brezah gnezdijo sanje, za vse tiste velike in male, ki še verjajo vanje. Za vse tiste, ki v nemiru očeh zasije v prvem pomladnem cvetu, za tiste, ki se srce razboli, kot da zašumi v marčnem vetru. Za vse, ki dolgo večer na oknu zamišljali preslonijo, in sami ne vejo, kaj čakajo in po čem hrbenijo. O, v mladih brezah je tisoč sanj, po mladih in zastrti smehljajo, kot pravljicah tisoč in ene noči iz daljnih pričudnih krajev. O, v mladih brezah je tisoč življenj, za vse tiste, ki ne znajo živeti, le mimo življenje gredo od slepci in zakrenjeni bojeni. Ali vidiš cvetje v mesečini? Tu je plamen mojih hrepenen. Ali nosiš svoji duši sanj? Kaj so ti utonili že spomini? V mojem srcu znova se razcveta, kako roža rdeča sred noči. Ko pomladno jutro zaduhti, od spominov daljnih stanovjeta. In na večer, ko zaprem oči, težek in narcis mi čas pričara. Kaj mi ima resnica, kaj prevara, večna je lepota tistih dni. Kaj bi hodil po stezah, raje, grem poprek čez polje, da me minejo na mah vse skrbi in vse nevolje. Ej, prišla je spet pomlad, kaj cvete trobentic bregu. Hodim, hodim preko trat, kakor po rumenem snegu. Pa en cvet, rumeno pisan, bom otrgal in poljubil. Kot nekoga, ki ga nisem ne imel in ne izgubil. Saj lička so ružni ti cveti.
manjka, tako se pa malo bolj potrudim, pa prepono uporabim. To je bila naša predstavitev zime in pomladi v poeziji. Upamo, da vam je bilo všeč. Nastopajočih je veliko. Prosim še recitatorje, da se pridejo pokloniti zboru. Naš spremljevalec na kitari, Marko, nas je malo več kot pa. Povabimo še jeseni na drugi del, ko bo pa poletje in jesen. Hvala še enkrat.